Kako lahko konoplja reši svet? Kolikor bi v prid rešitvi planeta nemudoma prepovedali fosilna goriva, krčenje gozdov za papir in gradnjo ter pri tem poskušali zmanjšati učinek tople grede in nepotrebne deforestacije, kaj bi nam ostalo? Kateri je tisti edini naravni vir, ki bi poskrbel za svetovno povpraševanje po papirju in tekstilu, transportu, industrijski in domači energijski potrebi, pri tem pa zmanjševal onesnaženje, obnavljal prst in čistil ozračje? Rastlina, ki je za to skrbela do nedavnega, konoplja. Konoplja je zaradi svojih zdravilnih učinkovin in vsestranske uporabe uvrščena med prepovedane droge. Dokazano je, da zaradi uživanja konoplje ni še nihče umrl, medtem ko je zaradi uživanja drugih snovi umrlo že na milijone ljudi. Poznamo tri vrste konoplje. Navadna konoplja ali industrijska konoplja z latinskim imenom cannabis sativa. Indijska konoplja z latinskim imenom cannabis indica. In ruderalis konoplja z latinskim imenom cannabis ruderalis. Kemična sestava konoplje. Konoplja vsebuje okoli 100 kemičnih spojin. Od teh sta dve najpomembnejši. THC, delta 9, tetrahidrokanabinol in CBD, kanabidiol. Moderna uporaba konoplje. Konopljina uporaba je raznolika. Uporabna je celotna rastlina. Steblo vsebuje vlakna, iz katerih je mogoče izdelati industrijske in potrošniške tekstilije, papir ter gradbeni material. Listi so uporabni za kompost. Iz cvetov se naredi hašišovo olje za medicinsko uporabo. Iz semen lahko stisnemo olje, ki ga uporabimo v prehrani, kozmetiki in industrijskih izdelkih. Iz konoplje lahko pridobivamo gorivo. Konoplja kot hitro rastoča rastlina ne potrebuje gnojenja in uporabe škropiv za zatiranje plevela. Pionir avtomobilske industrije Henry Ford je naredil avtomobil, ki je bil pretežno izdelan iz plastike iz konopljenih vlaken. Pohanjalo pa ga je konopljeno gorivo. Avtomobil je bil praktično neuničljiv. Amongst the thousands of products made from hemp, one of the most extraordinary is Henry Ford's plastic car. Built in 1941, it contained cellulose fibers derived from hemp, sisal, and wheat straw. The plastic was lighter than steel, yet could withstand 10 times the impact without denting. Vpliv kajenja trave na sposobnost vožnje. Kajenje trave ne vpliva na zmanjšanje človekovih psihomotoričnih sposobnosti. Reakcijski čas ostaja v mejah normale, kar boste videli v sledečem prispevku. Smoking ganja, smoking ganja, smoking ganja, ja. Smoking ganja, smoking ganja, smoking ganja, ja. Bomo šli preveriti, koliko to dejansko vpliva na samo kakovost vožnje. V teh mejah nekje naj bi bil izven mej, pa ne, ne. No, vsak tak tresajček zazna. Zanimivo je, da sem enkrat imel eno študentarijo, ne, in sem ga malo začuden sprašval, sem rekel, kva pa je z vami, ne, mogoče neki tazga, cerebralno, ne, neki podobnega. Po enem let je ga malo, sem od svoga do nezavesti pil. Močno pa zadržati 5 sekund, ja? Zdaj, daj. Ker čutim, da je zavora spustila, lahko mi gleda. Ja, v redu. Ko ste zdaj na podlagi teh meritev, lažje vidiš in presojaš, ne? Ali je to še nekje v okvirih nekih normal, ali ni, ne? Vse tudi ti časi, ki so zdaj recimo v teh diagramih navedeni, niso na pamet izbrani. Potrebno je pokriti tole že vnaprej narisano linijo s to rdečo, ki bo štartala iz tega vodala, ne? Smoking ganja, smoking ganja.
tele celo zelo v redu, vidite, ker je v mejah te zelene linije, kar pomeni super, ne? Tako, fino, zelo. Če pogledamo ekran, ne? V idealnem času 230 milisekund ste razmišljali, potreboval ste 260 milisekund za premik noge, čas je 490 milisekund. Zelo, zelo dober. Odličen čas. 490 milisekund skupen reakcijski čas, kar pomeni, da lahko tudi rejliša vozita. Ne? Vse je zelo redno, ničesar ni, kar bi izstopalo. Ne? Konopljino olje odravi raka ter še mnoge druge bolezni. Aktivna substanca v konopljinem olju je na ravni THC. Napade posebej mutirane celice, medtem pa pomlajuje zdrave celice. Warning. The Surgeon General warning.